Njujorški župan ima zadnje dni polne roke dela. Najprej je zagrozil Združenim narodom, da če ne bodo v njihovo glavno zgradbo namestili protipožarnih naprav, bo prepovedal šolske učne ekskurzije v to za svetovno zgodovino pomembno stavbo. Druga bitka, ki jo bije, je proti golobom ali, kot jih tu imenujejo, podgane s krili. Njihovi iztrebki so namreč izredno toksični in korozivni za znane njujorške zgradbe. Razmišljajo, da bi uvedli prepoved hranjenja golobov. Morda bomo kmalo slišali iz ust policistov: gospa, roke gor in stopite stran od krušnih drobtin ali pa boste plačali $1000 kazni. Dobra novica končno prihaja iz Iraka. V zadnjih nekaj mesecih je vse manj militantskih napadov in Američani so že umaknili nekaj svoje vojske. Namesto 20 imajo sedaj 19 bojnih brigad in do julija naslednjega leta naj bi jih zmanjšali na 15. Vzrok za zmanjšanje terorizma v Iraku je verjetno tudi to, da je Muqtada al-Sadr, nekdaj eden največjih ameriških sovražnikov, pred nekaj meseci prenehal z večino terorističnih dejavnosti. Prišlo je celo tako daleč, da so se včeraj na nekakšnem mirovnih pogovorih z glavnim ameriškim generalom v Iraku srečali Sadrovi pomočniki. Rio gostuje internetni nadzorni forum, kjer naj bi diskutirali o vsem novem, kar se dogaja na spletnih straneh, med drugim tudi o pedofilski pornografiji. Teda največja tema je že nekaj časa ameriški vsesplošni nadzor nad domenskimi in spletnimi imeni. Ameriška vlada, ki je v razvoj interneta pred leti vložila ogromno denarja, se ni pripravljena odreči svoje nadvlade. Medtem ko jih svetovni serveri prepričujejo, da bi se odrekli vsaj kraljevini nad imeni domenu tujih jezikih. Največja novica dneva pa je smrt mame reperja Kanye Westa, ki je umrla zaradi komplikacij po plastični operaciji. Vsi komentatorji sedaj sprašujejo znane lepotne kirurge, kako nevarne so te operacije. Vendar je vsakršno opozorilo odveč, se je večina Američanov za lepoto in vitkost pripravljena na kocko postaviti tudi svoje življenje. Iz Las Vegasa prihaja zgodba o oživljanju bordelov. Po mnogih desetletjih so končno spremenili zakon in sedaj dovoljujejo, da javne hiše oglašujejo svoje storitve v časopisih. Večjega dobička se v tem mestu greha najbolj veselijo lastnice teh hiš strastne zabave. V Vegasu znajo debatirati tudi o bolj resnih zadevah, saj se je ravno končala konferenca o NLP-jih, na katerih se je zbralo veliko resnih ljudi. Začetek povedal, kaj se še... Ki so resno od ameriške administracije za aviacijo zahtevali, naj resno preverijo vse te trditve o pojavljanju neznanih letečih predmetov. Čisto zares. Za Radio Študent iz Amerike komentira Lidija Poljaček.